Lep pozdrav, hvaljen Jezus, zopet v oddaji Kulturni boj. Z vami sem Komanov mulc, naravnost iz kleti Vile Koman. Danes je moj prav posebni gost, ki sem si ga želel že nekaj časa dobiti na drugo stran mikrofona. Miklavž Komel. Miklavž Komel je umetnostni zgodovinar, predvsem pa znan literat, pesnik, pisatelj. Esejist tudi, ne, Miklavž? Ja, lepo zdrav. Ja. Zdravo. Zdaj tako, jaz sem si želel, Miklavž, vas dobiti v ta pogovor zaradi tega, ker ko sem vas spoznal, kot sem rekel že prej, ko sva govorila, ne, me je zbegalo to, da me nekaj pri vas intrigiralo, pa hkrati sem se zavedel, da ste čist popolnoma na drugem politično-ideološkem polu, kot sem jaz. Po pa, kar sem vas začel bolj javno spremljati, to vaše javno udejstvovanje, sem pa videl, da vas pravzaprav begajo enake stvari, kot begajo mene. In te stvari me ne begajo ideološko, ampak se mi zdi, da iz istih vzgibov kot vas. Ne? In govorim namreč o tej naši, kot rečejo danes, pol pretekli zgodovini, ne. A se vi s tem izrazom strinjate čisto za začetek? Je to primeren izraz? Ja, ta izraz se že dolgo uporablja. Je mal po svoje sam po sebi sporen, čeprav ravno v tem slovenskem primeru pa spet ima en rezon d'etre ravno zaradi tega, ker označuje neko zadrego pravzaprav s preteklostjo, ne, ki je skratka bolj kot da bi rekel, da bi bil primeren za samo označevanje toliko oddaljenega časa, se mi zdi, da je nekako simptomatičen za naše razumevanje te preteklosti, ki je dejansko taka, kot da smo še vedno v njej. In ravno zaradi tega je nekako pravzaprav tudi nimamo kot preteklost, ne, to Schelling v knjigi tej, v enem od teh fragmentov Vekovi sveta, Die Welt alter, ne, piše, preteklost imaš šele, ko nekako nisi v njej, ko se znaš nekako razmejiti od nje, medtem ko tukaj je pravzaprav ves čas taka, kako bi rekel, nepokopana preteklost, ne, ki je zelo na specifičen način seveda traumatična za slovenski prostor, to nedvomno. In seveda ja, nekaj si se tudi... Ja. Se mi zdi, da se to, Miklavž, kaže ravno v tem, da midva zdaj tukaj sediva in v tem debatirava. Ker ne vem, recimo, koliko nemških, bom rekel, intelektualcev ali karkoli se usede dol pa razpravlja o tem, a je bilo na primeren način razčiščeno z nemško nacistično zgodovino in tako naprej. Medtem ko očitno tukaj ne samo, da niso rane zaceljene, ampak tudi pristop k celjenju ran ni bil primeren oziroma se še ni zgodil v taki meri, da bi lahko rane se sploh zacelile. Ne? In ker so te rane odprte, se midva o tem pogovarjava. Ja, sicer ravno tudi končno v nemški zgodovini so bile mnoge stvari, ki se jih pravzaprav do nedavnega ni odpiralo ali pa, ne, tako da je v celotni evropski zgodovini pravzaprav zelo velik travm povezanih s tem obdobjem. Je pa pri nas to še na en poseben način, to pa nedvomno. Mene zanima, recimo, kako umetnik, kako bi se vi opredelil kot vaš svetovni nazor, no? Najprej to. Aha, da vas ne bom jaz opredeljeval, ja, dejte mogoče poslušalcem dobro, sami jaz povedati. Mogoče ravno mi ni blizu tako, kako bi rekel, enoznačno opredeljevanje, tako da recimo to, kar ste rekli glede na začetku, ne, je mogoče spet ena pač povezano z neko percepcijo, ki je pravzaprav, kar se mene tiče, zelo, bi rekel, najbrž povezana s tem, da dejansko so mi blizu paradoksi protislovja, je tudi ta percepcija mogoče nekoliko paradoksna, že kot vse mogoče so me označvali kot, ne vem, skrajno levega, skrajno desnega, pravzaprav cel ta spektr, ki se navadno ne povezuje
z enim človekom, ki je mogoče ravno povezan s tem, da mogoče le poskušam se dotikati nekih tem onkraj teh običajnih polarizacij, ki so pač v slovenskem prostoru nekako dominantne. Ne? Zdaj, tako da zdaj vse te kako bi rekel, oznake identifikacijske, seveda jemljem tudi z določeno distanco. Tako da, ne bi pa rekel, da sledite enemu kredu. Mislim, kredo, ja, ki pa ni mogoče, ki ni mogoče ga popolnoma s temi običajnimi pozicijami za objet. Ne? Je recimo, ne vem, vaša ja. Recimo, meni je izjemno blizu, recimo, vem, da vi imate, se zelo identificirate s katolicizmom, recimo, to je meni izjemno blizu, pravzaprav. Čeprav spet ne v tem čist ortodoksnem smislu, ampak v tem izvornem smislu univerzalizma, vesoljnosti, recimo, ne, to je sigurno ena najdragocenejših tradicij, pravzaprav s katero imam, na katero imam zelo globoko navezavo, recimo, civilizacijsko, ne, tako če bi rekel, tudi iz nekih izkušenj in tako naprej, ne, ampak hkrati se mi zdi, da nekako združujem pogosto v svojem delu poglede, ki zgledajo nekako nezdružljivi ali pa, kar je seveda povezano s pristopom, ki je v osnovi me zanima seveda nek veliko bolj dramski pristop, recimo, če pišeš neko dramo, moraš znati, ne da relativiziraš, ampak moraš pravzaprav iz samega konflikta prihajati do resnice o neki stvari, se pravi na ta način, da interioriziraš sam konflikt v njegovi notranji napetosti. Mogoče me pri teh, če govorimo o kulturnem boju, o ideologijah in tako naprej, me zanimajo pravzaprav ravno te konflikti, ki so seveda hkrati ob enem povezave. No, morda način. Tudi v tej luči, ne, zdaj, ko poslušam, vas z tega vidika tudi tako zelo bega to medvojno dogajanje, ne, oziroma predvojno, medvojno, povojno, ne, ker je izredno protislovno na nek način, recimo zadnjič, ko sem imel z Tomažem Štihom pogovor, ko je omenil, recimo, da je komunistična partija v Sloveniji imela 1300 članov ob začetku vojne in teh 1300 ljudi, ki v bistvu ni tako zelo malo, je doseglo to, da so izvedeli revolucijo na konc koncev, da so uspeli narod prepričati, da je narodno osvobodilna vojska oziroma OF edina prava vojska, ki se boji za pravo stvar, in ne nazadnje jim je uspel tudi izvesti ogromno ubojev nedolžnih ljudi. Ne. Ja, gotovo. Ne. Tukaj gre pravzaprav sta ves čas dve stvari. Pravzaprav to isto dogajanje lahko vidimo po eni strani. To seveda eno dogajanje, kjer kakorkoli ga vrednotimo, se je pač na tem ozemlju so se zgostile skrajne napetosti 20. stoletja. Tudi recimo ta neka politična subjektivnost, ki je vznikla iz te revolucije, lik partizana, recimo to je nek lik, ki je ključen za razumevanje politične subjektivnosti 20. stoletja, pa ni treba, da ga, kako bi rekel, navdušeno se z njim identificiramo, ampak recimo tudi, ne vem, če pogledamo, ne vem, politično teorijo Karla Schmidta, recimo njegovo teorijo partizana, recimo postavlja ta lik na ta način. Ne? Po drugi strani lahko seveda vidimo, skratka, na nek način opiše ta prostor v neko svetovno dogajanje na skrajno intenziven način, ki ga pa seveda obenem lahko tudi
kot eno veliko katastrofo za ta prostor dojemamo. Ne? Pravzaprav oboje hkrati. Ne? Ali lahko kakšna stvar tudi trdiva? Oziroma, to sem hotel vprašati. Ja. Ali mislite, da so bili storjeni kakšni napačni koraki pri recimo temu obeh straneh? Če se osredotočiva na to, da je med vojno praviloma potekel boj med komunistično stranjo in protikomunističnim taborom oziroma katoliško stranjo in protikatoliškim taborom, ali ni bilo tako? In če je bilo tako, kako so postopale te strani? To s katoliškim ravno ni čist, ne drži čist, zato ker se je pravzaprav ravno katoliški tabor je bil pravzaprav zelo razdvojen. Ne? Pred drugo svetovno vojno je katoliški tabor zauzemal zelo širok spekter, od recimo zelo levega do zelo desnega in pač ta veliki razkol se je zgodil pravzaprav v katoliškem taboru leta, se že veste, 37 se je zgodil tak dokončni razkol ob tem intervenciji Edvarda Kocbeka, ko je prišlo do te krize doma in sveta in ko so se te Kocbekova skupina nekako organizirali okrog revije Dejanje. In tukaj to je bil seveda že čas, ko so se že sklepala ta zavezništva, ki tudi recimo komunisti, če pogledamo, ne vem, prvo izdajo Kardeljevega Speranca, tega razvoj slovenskega nacionalnega vprašanja, če pogledamo prvo izdajo, tam on citira recimo Kocbeka, ki ga v drugi izdaji črta, ampak to je bilo zelo premišljeno, ne? To so že ta izbiranja pravzaprav nekih zavezništev in tako naprej. Ne? Tako da seveda zdaj ta večina, kako bi rekel, hierarhija, cerkve uradna, se je pravzaprav distancirala od tega, čeprav so se med na revolucionarni strani recimo znašel Metod Mikuš, ki je bil v najožjem krogu škofa Rožmana, pravzaprav njegov ljubljenec, na škofiji, ne, se je znašel recimo na nasprotni strani. Ne. Tako da in še celo več, ne, ravno OF je množičnost pridobila predvsem prek krščanske skupine. Ne. Se ravno, to je res tak svoj vrsten paradoks, pravzaprav tudi tragika na vse zadnje, brez katoličano ne bi OF mogla postati neko masovno gibanje, ne? Zlasti no, pač prek te Kocbekove linije, ne? No, ki je bila zelo bizarna. Tukaj, ja. Ja, če smem samo skočiti, ne, bi jaz tako rekel, recimo tukaj Kocbek je zame en izredno tragičen lik, tragičen tako na neki osebni ravni, njegovi, ne, kot oseba, in pa tudi za slovenski narod, ki, kar ste rekel, ne, spravo, brez katolikov bi OF pač izredno težko obstajal, dejstvo je, da je pač slovenski narod bil katoliški, se pravi, kako jih prepričati. Mislim, da je bil Kocbek idealna oseba za to, pa boste vi mi vedel bolj povedati oziroma poslušalcem, ker se je, vsaj kar sem jaz bral njegova dela, recimo v, mislim, da pred viharjem, govori veliko tudi o tem, o teh svojih verskih premišljevanjih, se vidi tam in tisto me je zelo zabolelo, mi je pa dal vedeti, zakaj se je odločil, za tisto pot, za katero se je odločil, ko se on blazno spogleduje z modernizmom, ne, in z nekim verskim relativizmom, z neko spiritualnostjo, ki ni intrinzično katoliška in tako naprej. Ne. In tukaj mi je jasno, zakaj on potem krščanske socialiste praktično peljal v zakol, če se tako lahko izrazim. Ja, to bi se strinjal. Mislim, on je imel eno tako zelo svojo, kako bi rekel, verzijo, ne, pač vplivano s temi francoskim personalizmom in tako ja. Naprej. Ne. Sigurno tudi bi rekel, če beremo, ne vem, zlasti te medvojne njegove tekste, ne, so res ena taka, tudi če pogledamo emblem, recimo njegove skupine, je bila, ne vem, križ in kladivo, ne, po zgledu srpa in kladiva, ne, v bistvu neka taka huda, kako bi rekel, ekscentričnost, to je zelo zanimivo, če pogledamo samo to OF, ne,
sigurno glavni pač nosilci revolucije in organizatorji so komunistična partija, ampak komunistična partija je pravzaprav zelo taktična, zelo premišljena, ne govori, razen, pravzaprav ne govori direktno o tem, tako zelo pazi na to, medtem ko Kozbekova skupina pa izdaja revijo Slovenska revolucija. Skratka, ta retorika ekstremne revolucije je pravzaprav dosti bolj leva retorika, je ta krščanska, ne? In seveda je tudi taka že zelo, kako bi rekel, heterodoksna, ne? Zelo na meji, zelo, kako bi rekel, dejansko ena taka zanimiva, ekstatična Kocbekova, ne, ki seveda postaja pa precej bolj jasno problematična, ko se z nekim masovnim gibanjem poveže, ne. On govori, on ima recimo, ne vem, v določenih formulacijah iz tega medvojnega časa, ima take že, ne vem, ko govori na pogrebu Ive Lola Ribarja v navzočnosti Tita in tako naprej, reče: "Mi smo sila, ki navaljuje na smrt samo, hočemo premagati smrt, večnost." Skratka, neke take že metafizične teme, ki jih seveda tukaj navezuje na eno gibanje, ki mu ni šlo za metafiziko, ampak za neke povsem druge stvari, ne. Tako da seveda ta njegova pozicija je zelo, zelo taka tragična, tudi paradoksna, tudi bi rekel, obenem je bil pa seveda človek z zelo velikimi ambicijami, ne. To je pri njem, Kozbek je bil izjemen, bi rekel, egocentrik, ne, to nedvomno. On recimo piše pri njem tak najbolj srhljiv odlomek pri Kozbeku mi je, mislim, eden takih, ko mu umre hčerka in v dnevnik piše, ne vem: "Bil sem na pogrebu hčerke, ljudje so veselo gledali, ker me spet vidijo v javnosti." Ne. Skratka, bil je res en tak, kako bi rekel, skrajen egocentrik, ne. Tako da so se nekake zelo, zelo nenavadne stvari v njegovem liku, povezovale. Imel je neko karizmo, znal je zmobilizirati množice, po drugi strani pa ni bil seveda on od teh krščanskih socialistov neka politična, v tem smislu samostojna figura kot, ne vem, Aleš Stanovnik recimo, ki je bil dosti bolj tak voditelj politični. Kozmik je imel ta fantastični, se mi zdi, je bil en tak ekstatik, fantast, in so ga mogoče ravno tudi kot takega potrebovali. Skratka, ena zelo paradoksna figura, ki bi jo bilo treba seveda še, se je bilo veliko o njej pisanega, ampak se mi zdi, da še vedno Še bolj raziskati. ostaja enigmatična, ja, ne, tudi dobro, te določene stvari, določene take zelo ključne stvari, ki so se dogajale recimo ravno s to usodo krščanske skupine, recimo ta njegova relacija z Jožetom Jarovškom in tako naprej, določene stvari so nenapisane, ne, kaj se je pravzaprav tam dogajalo, Ja, ne. mene je zanimivo, zdaj, ko ste mi dal ravno misliti, kako pa boste potem morda še tudi v drugi strani vedel povedati kakšen tak primer, kako en tak vojni čas na plano privleče ljudi, kot ste zdaj omenil, kot je recimo Kocbek, ki je nek romantični idealist z mnogimi svojimi hibami, ki pa potem, vsaj tak občutek sem jaz dobil, no, ko postane stvar resna, ko ni več samo na nivoju nekih ideologij ali pa nekih idealov, pa se zelo hitro začne sesuvati v prah, ne. Ja, no, saj to je zelo zanimivo. Saj to, kar je posebno zanimivo, recimo pri proučevanju tega obdobja med drugo svetovno vojno v Sloveniji, je ravno to, kako pravzaprav se zgodi neko premešanje ljudi, pojavijo se ljudje, ki jih ne bi pričakoval pravzaprav na nekih mestih, in nekaj ljudi, ki bi jih mogoče pričakoval, se tam ne pojavijo, ne. Skratka, res neka situacija, ki je v bistvu zelo kaotična in se tudi ljudje lahko šokantno spremenijo. Recimo, če vzamemo, ne vem, pač jaz sem več kot z samo zgodovino, sem se pač res ukvarjal z umetnostjo v teh
procesih, ki je imela pa seveda veliko vlogo, mobilizacijsko vlogo. Če vzamemo recimo Mateja Bora, ki je bil tak res pesnik revolucije, to je zelo zanimivo, njegova pesem v tem prvem obdobju Previharimo viharje, ta knjiga je res taka, kako bi rekel, divja, ekstatična na tak način, da pravzaprav bi že težko rekel, da dela reklamo za gibanje, pravzaprav taka, kot če bi hotel prestrašiti. Že škoda dela. Je tako direktno napisana, skratka, ni pisana z neko taktizirajočim pogledom, to je res tudi v tem prvem obdobju, ko je stvar še v prvem obdobju, ko je to gibanje neko tako, že skoraj samomorilsko gibanje, ko nima še pač ene mednarodne pozicije, kot ima potem v tistem drugem obdobju. Ampak to je zanimivo. Recimo Matej Bar je res, on se navduši nad Majakovskim in piše, ne vem, vsako hišo mora revolucionar, rdeči požar, dej dinamit v temelje sveta. Ampak par let prej, on piše recimo v svojih neobjavljenih spominih, ki so vnuku, piše, kako tik pred tem, on recimo, kako je gledal na sovjetsko revolucijo, je gledal predvsem kot na eno veliko katastrofo, ki je uničila lepo staro kulturo, Rusijo, skratka, to je paradoks. In potem v neki tej situaciji se naberejo neko popolnoma novo občutje na situacija in ljudje začnejo zelo drugače pravzaprav reagirati, kot bi lahko pričakovali. Ne? Se to je v bistvu po svoje, mislim, to je fascinantno in po svoje strašljivo. Ne? Tudi recimo, ne vem, ko vzamemo, zdaj tukaj je seveda ravno to, ne, strašljivo je pač to, kako hiter se potem ta neka čisto občutljivost za neke stvari, ki se zdijo, ne vem, samoumevne neke meje, ki se jih pač ne prestopi, se nenadoma zazdijo sprejemljive. O tem piše recimo Zorko Simčič v tej knjigi pogovorov, ki je šla nedavno, recimo neko so se pojavile, ne vem, te likvidacije po Ljubljani, ne, kako je bil on recimo šokiran, ko videl, kako ljudje tudi taki, ki jih je cenil, pa so mišljeni, ki pravzaprav so jih pa kar sprejemali, ne, čeprav so recimo vedeli, da je bilo to nekaj podtaknjena krivda in tako naprej, tudi ne vem, Finžgar recimo pisatelj, ne, tako je bil skratka ta šok, ko se vzpostavi neka druga logika, ki jo ljudje sprejemajo. Ne, ki... Ampak kako si vi to razlagate, če vas smem prekiniti, kako si vi to razlagate točno ta konkretna situacija, do katere so prišla zdaj po boji, ki so bili, so se začeli, mislim, da z 41. Kdaj, a so bili spomladi, so bili prvi poboji v Ljubljani, ne? Ne, tako res začeli so se tako, da je bilo, je bilo to zlasti 42, tako. Ne, prvi, te javni poboji, ki so recimo Erlih in Natlačen in tako naprej. To je bilo vse 42, ja. to je bilo zelo, če se tako pač pogleda, če sej, pač to so praprotnik, ne, vsi te, začne se, to je v bistvu, te stvari so v bistvu v zelo kratkem obdobju, to je v bistvu večina je v prvi polovici 42 oziroma do oktobra 42 in to je bilo res tako, kako bi rekel, dramatična zadeva, ker se po eni strani se dogajajo pač te likvidacije, po drugi strani potem italijanske represalije za to, ne, streljanje talcev in to je bila res taka blazno krvava drama, ki se v bistvu v nekaj mesecih se vse to skondenzira. Ne? In tudi na začetku recimo uradni časopisi o tem učijo, ne pišejo, potem začnejo seveda to tudi že propagandno izkoriščati. Ne? Vi imate zagotovo znanje in vedenje o tem, kako so umetniki reagirali na to? Ja, no vse to so spet zdaj različne, dobro, konkretno pri Kocbiku vemo, vsaj pač iz te knjige Tovarišija, on o tem piše. Tukaj je pravzaprav šokantna njegova reakcija, ker to on zelo, bi rekel, sprejema. Ne? Skratka, on mora celo formalno, pač kot član tega prezidija OF, predsedstva, mora dati nekakšno
soglasje, ne? In to tako zelo, zelo mirno stori, ne vem, tudi glede Erlika, pa če ne vem, zanimivi mož bi lahko še živel, če ne bi. Skratka, je pripravljen pravzaprav marsikaj sprejeti, čeprav seveda on de facto ni o tem odločal, ne? Vendar je bil postavljen v pozicijo, da je pa neko simbolno odgovornost moral sprejeti. Zdaj, glede teh dogajanj, ne vem, kar se tiče Ljubljane, je zelo zanimiv roman Nade, no, tale, ki je bila žena od Pirnata, Nada Krajger, mislim, da je bila, ne? Nada Krajger, ki je napisan pravzaprav iz perspektive neke Vosovke roman, ne, kar je ona tudi bila in je prav, in prav tudi pač neke odličen roman, ki pač kaže tudi z neke take perspektive, neke take svetovljanske dame, ki je pač potem ima po nalogu OF, po nalogu Vosa, nekako postane ljubica nekega visokega italijanskega funkcionarja in potem v nekem trenutku dobi pa nalogo, da ga mora ubiti, ne, in se znajde v strahotni neki dilemi, se potem ga ne, ne. Ampak skratka, zelo veliko ljudi pravzaprav je bilo vpletenih, ravno tudi teh umetnikov, v ta dogajanja, recimo, ne vem, Srečko Potnik, to je bil en tak, ne vem, mlad slikar, risar, zelo talentiran. On je recimo postal prav, ne vem, tako, da je z nekimi bombami hodil, ne, in je bil tudi potem ubit, ko so ga, se še na Prežakovi ulici je njegovo pač obeležje, ko ga pač italijanska policija ali vojska ga je ustrelila, ampak seveda, ker je pač z nekim eksplozivom, mislim, skratka, bil je oborožen, zelo aktiven, ne? In to recimo je bil iz neke skupine, kjer so se pravzaprav kot prijatelji, pravzaprav ljudje, ki so se potem znašli na različnih straneh, recimo njegov kolega, prijatelj, skupaj so bili, ne vem, Marjan Tršar, Tršar, ki ne? se pa Ja. znajde na drugi skrajni, ne. Skratka, ti ljudje, to se mogoče včasih, ravno ko govorimo o tem obdobju, se mogoče ne zavedamo, kako so se pravzaprav bili tudi ti ljudje, ki so nenadoma se znašli v nekih smrtnih nasprotjih, so bili pravzaprav zelo povezani med sabo. To so bili ljudje, ki so se poznali, ki so živeli skupaj, in je pravzaprav lahko potem ravno ta polarizacija take zelo absurdne situacije ustvarila, ne. Se največ o tem pove recimo spet tako anekdotična, ki se mi zdi simbolična za to slovensko situacijo, ko imamo ko smo imeli nedavno, ko so ga predsednika veteranskih teh organizacij, partizanske in domobranske, sta bila Janez Bratranca. Stanovnik in njegov bratranec, ne, recimo oba pa iz familije sorodnika, ne vem, Škofa Jegliča, ne, skratka, to so res taki paradoksi, ki so seveda v tem majhnem prostoru, kjer so že tako in tako vsi v sorodu, vsi povezani, vsi se poznajo, so pravzaprav še hujša ta nasprotja ustvarila ravno zaradi tega, ker je v teh polarizacijah pravzaprav So toliko bila ene čustva, ne? Ker bližine, so, ja, in tudi v ja, ker resnici neke bližine, ne. ja, to je to. Skratka, so neke stvari, tudi če, ne vem, če mi gledamo, tudi ko si na vse zadnje, ko za nazaj gledamo te, ne vem, partizani, domobranci, se je zelo veliko, precej ljudi je bilo pravzaprav, ki so bili oboje, pa so isti, ne. Veliko ljudi je bilo recimo v domobranstvu, ki so bili nekaj časa, ne vem, Mal tukaj, partizani, mal pa so, tam. ja, ali pa so Ja. celo nek, ne vem, zadnjič sem slučajno sem videl nek iz te prvoborcev iz Dražgoške bitke, ki je bil v tem partizanski formaciji, potem končal kot domobranec, ne. Skratka, tega je bilo zelo pogosto, so pravzaprav ljudje šli skozi različne Čeprav iskren povedan, formacije. ne, pa mogoče vi veste bolj, ampak jaz tako po občutku, da je bilo ravno teh primerov več iz partizanstva v domobrance, Ja, gotovo, gotovo, ja. sploh po kakšnih internacijah v Tako, Gonars in tako ja. naprej. Bratnih po mojem ni bilo veliko, ja. Kot da bi nekaj spregledali. Sem hotel reči, no, zdaj, ko o tem govoriva.
ali je bila v slovenskem narodu kakšna krivda, morda specifično na katoliški strani, ampak glede na to, da jaz dojemam slovenski narod kot katoliški narod, je bila kakšna krivda tukaj, da jaz glede na to, kar poznam, si želim najti odgovor na to, a si je katoliška stran morda zaslužila, ker je nad njo izvajala revolucionarna stran, ker je bil začetek revolucije, povod za revolucijo, pa potem razlogi za medvojne in povojne poboje. Odkje so ta gnev črpali? Dobro, no, ta gnev se je najbrž precej povezal s to tradicijo, ki se je pa dejansko vzpostavila že v 19. stoletju, ne, ko je bila pač, v bistvu se je velik te zlasti, ne vem, antiklerikalnega gneva se je pravzaprav iz te tradicije slovenskega liberalizma privedlo. Ne, tako da pravzaprav se paradoksno je to, ne, v to gibanje so šli v bistvu pripadniki obojih, ne, iz katoliške tradicije in iz te liberalne tradicije. Mnogi pravzaprav komunisti, glavni so pravzaprav prišli iz tega liberalnega gibanja, sokolskega gibanja, ne vem, kakšni, če smo prej omenjali Erliha in to, da likvidator je bil pravzaprav predvojni liberal, sokol, ne, potem pravzaprav pride v komunistično partijo. Pravzaprav ni bilo tako težko preideti, je pravzaprav ostalo ogromno te tradicije nekega liberalizma slovenskega, ki je pravzaprav prav temeljil na antiklerikalizmu. Zdaj, danes recimo, ne vem, to pač so take v publicistiki teze, ne vem, mislim, da Spomenka Hribar to zagovarja, ne, češ kot da je zdaj to krivda, ne vem, katolicizma, ker je pač vzpostavil to delitev duhov, No, se to me ali to zanima, nakon, ne? čeprav jaz ne bi seveda v tem videl krivde. Mislim, to so spet ene take, kako bi rekel, stvari, kjer je najbrž tudi literarna zgodovina svoj vpliv zraven, da določene osebe iz slovenske zgodovine so tako, kako bi rekel, a priorno negativno predstavljene, pravzaprav na podlagi nekih, ne vem, ne toliko preučevanja, ampak nekih predsodkov, recimo, ne vem, V Anton Mahnič je smislu. to taka figura, ne, ne, pri njem je pač zelo vplivala na to njegovo podobo, pač te njegove kritike umetnosti, zlasti, ne vem, Gregorčiča in tako naprej, ki so mu v literarni zgodovini na dale nek tak negativen pridih. Recimo, ne vem, v hrvaški zgodovini je on izrazito pozitivna, pomembna osebnost, ne, kot nek, zlasti pač zaradi tega, ker je kot krški škof potem branil to, se zavzemal za slovansko bogoslužje in tako naprej, skratka. Ampak sama ta gesta te neke delitve duhov, ločitve, pravzaprav je bila neka gesta neke poštenosti intelektualne, ne, ne moremo jo vzeti kot nekaj negativnega, Mislim, po mojem. Ja. sprašujem to zaradi tega, ker bi pa želel biti toliko pošten, da dam tudi strani, ki jo iskreno povedano na podlagi stvari, ki jih poznam, precej preziram, bi dal rad, ne bi zdaj najdel prevoda, ta benefit of doubt. Se pravi, da bi rekel, ok, so se spravili v to zadevo, ker si je morda slovenski prostor zares zaslužil in je potreboval neko očiščenje, neko radikalno spremembo oblasti, ampak potem ampak so že na začetku te poti stopili na neko spolzko strmino in potem je to šlo samo vedno nižje, ne? No, zdaj jaz mislim, da vseeno je treba gledati neko tako gibanje, kot je revolucija in cela ta vojna, je seveda v enem širšem tudi mednarodnem kontekstu, ne. Skratka, tudi te slovenski komunisti so se izrazito čutili navezani na neko internacionalno gibanje, ne, in so nedvomno gledali stvari v tem kontekstu, končno tudi Kocbek, ne, on se pravzaprav temeljna opredelitev se dogaja že na podlagi, ne vem,
konflikta v Španiji, končno, ne? Kjer seveda recimo Kozmekovo stališče je glede Španije, kot da si je bil ta katolicizem sam kriv, ker seveda španska ta tradicija je bila seveda dosti bolj spet dosti bolj konfliktna družba kot v Sloveniji, tudi pač ta španska cerkev je dejansko imela pač povezave s temi bolj, ne vem, fevdalnimi recimo silami, čeprav seveda Kozbek, ko stopi pač na to stran, obenem zelo minimalizira potem ali pa zelo sprejema neko blazno brutalno kontra nasilje, ki je bilo seveda v Španiji res ekstremno, ne? Tako da to, ta španski konflikt je bil res strahotno brutalen na obeh straneh, ne? Tako da tudi to stanje, ki se je pač zgodilo z zmago Ljudske fronte, mislim, da je dejansko, ne vem, tam so potem, ne vem, cerkve zaprli, recimo, ne, je bila skratka eno tako res ta gnev antikatoliške, antiklerikalne šel res strahotno daleč v Španiji, ne, dlje kot v Sloveniji, kljub vsemu veliko dlje, ne, ampak vendar se je nekako, so se potem tudi preslikavali, ko Kozbek recimo piše v Španiji, s tem nehote govori tudi o slovenskem prostoru, ampak ga nekako dramatizira, mislim, dramatizira ta konflikt. Tudi akterji tega konflikta niso izhajali samo iz slovenskega prostora, ampak so to videli pač kot eno širše dogajanje. Tudi če beremo, ne vem, te tekste, ne vem, Bor, Previharma, Viharje, ne, tam je izrazito, on gleda vse skupaj kot neko planetarno dogajanje. Skratka, ta neka planetarna perspektiva je tista, ki daje nekak prepričanje, da pač gradiš nek nov svet, ki ni samo, bi rekel, omejen na slovenski prostor, pa tudi ne jugoslovanski. Ne? To, ja, to se mi zdi bistveno, ne? To se mi zdi bistveno, ne? Skratka, če bi zdaj seveda samo gledali iz teh. Čeprav to vprašanje, ne? To je pa spet zelo zanimivo, tudi tako zelo, zelo bizarne stvari so se dogajale, v tem so se potem ljudje v teh taboriščih, begunskih, po drugi svetovni vojni, so se pravzaprav spraševali točno to, ne? Kaj pa smo mi zdaj tudi naredili, da se nam je to zgodilo, mislim, kakšna je zdaj to krivda. In najdemo sicer take, že kar malo morbidne, čudne tekste tudi v enem glasilu, zdaj ne znam točno povedati, kje, ampak imam to nekje doma v svojem arhivu, je pač eno glasilo iz enih teh, iz begunskega taborišča, tam 46, in je tam pač en članek, potem, ne vem, pripisuje to krivdo, ne vem, zato, ker je bil tako, ne vem, nemoralen slovenski narod in je potem, skratka, tako, že tako je bizarno, in potem govori o plačilni ceni krvi, ne, skratka, in tak malo morbiden misticizem, ki pa kaže spet, kaže, kakšen šok je bilo to, ker se je zgodilo in dejansko pač poskušajo na vse mogočne načine to racionalizirati, ker no, nekaj je bilo zagotovo, ja, na tem, ne, da je tako majhno gibanje, kot je bila komunistična partija, potem s takim zanosom kot ten cunami v bistvu prevzela narativ in iz vojne išla kot zmagovalka. Seveda verjetno tukaj botruje temu tudi to, da je bila združena v širše pač, ja, to tako ključno, na osvobodilno gibanje, ja, da je bila zaledje, ja, v Sovjetski zvezi. Ampak recimo me zanima, kako si vi to razlagate, znana dejstva, no, da so zelo sistematično postopali revolucionarji. Ne, da je, niti ni več to tako prikrito, da je šlo za revolucijo. Se pravi, poboji, zopet sistematični intelektualci, ki so nasproti temu, duhovščina, seveda, ponovaj to duhovniki, intelektualci, recimo Palme mučeništva so ena taka knjiga, ki evidentira vse to, in potem tudi sistematični poboji tovarnarjev, posestnikov in tako naprej. Ne? Kako si vi to razlagate kot zgodovinar? No?
Mislim, se sem rekel, da je drugače Ne, le ne, iz tega umetnostna skala kot umetnost, zgodovinar, se spominja, ampak ne? Ampak ja, ta seveda. aspekt, ja. Mislim, no, tukaj je seveda šlo za načrtno stvar, ki je bila pač utemeljena, niti mogoče ni prava beseda, razredno, ampak v neki predstavi o razrednem boju, ki je bila seveda, ki se je seveda v praksi, to se je seveda dogajalo vsaj na začetku zlasti pač v Ljubljanski pokrajini na tem partizanskem ozemlju, pač ozemlju, kjer s katerega so se Italijani umaknili in kjer je pravzaprav vladal ene vrste kaos pravzaprav, ne, ki je po eni strani odpiral možnosti za nek družbeni eksperiment, ki pa seveda bil obenem tudi ena brutalnost in v praksi pravzaprav množica enih takih obračunov, tudi čisto osebnih, medsosedskih, pravzaprav zelo banalnih, ne, ki se je sprožil pravzaprav v eno tako kaotično, kaotičen, kako bi rekel, plaz nasilja, ki so ga potem tudi sami, samo vodstvo se je nekako od njega vsaj nominalno distanciralo, ga poskušalo prikazati kot nek eksces, čeprav zdaj, če gledamo te dokumente, ga je pravzaprav precej zavestno samo spodbudilo, ne? Ampak to ja, je seveda ker, tudi a ne, ko reflektiralo, gledamo, ja. malo, ne vem, poboje Mauserjeve družine in tako naprej, ne, to, tega si jaz nikakor ne morem razložiti. Jaz nekako bi že razumel vojno in bi razumel tudi, ko pogledava recimo današnjo družbo, ne, kako smo prav tako izredno razdeljeni, pa na nek način mislim, da tudi izredno umetno to sproduciram, da smo tako razdeljeni miselno, svetovno, nazorsko. Ampak kako pripelje do tega, da se gre pobiti cela družina? In bega me predvsem to in zato mi je všeč, da imava ta pogovor, ker verjamem, da si nihče od naju ne želi, da se to v našem prostoru in pa širše seveda kadarkoli ponovi. In dokler pa bo obstajal mit o tem, da je bilo karkoli od tega upravičeno, obstaja tudi velika verjetnost, da se to jutri, če karikiram, to začne ponavljati, ne? Ja, to se strinjam, ne. Zdaj pri tem bi sicer to ravno pri nekem takem dogajanju, kot je, ne vem, revolucija, ne, pravzaprav je bistvo tega, ravno ko priznamo seveda, da je revolucija, je to nek dogodek, ki ga pravzaprav zase na nek način ne išče opravičila, ampak se pač brutalno postavi kot neka avtoriteta, ki se je zajela ljudi. To seveda ne pomeni opravičevanje, ampak kot neko dejstvo, v katerem so se ljudje pravzaprav znašli, ne, in tudi recimo, kar je najbolj srhljivo je seveda ravno to, da, ne vem, kakšni taki ljudje, ki so prav konkretno v kakšnih takih stvarih sodelovali, kot so bili, ne vem, te poboje družine in tako, pravzaprav niso bili ljudje, ki bi bili pred tem neki, ne vem, vsaj večina ne, neki sadisti ali kaj takega, ampak pravzaprav so se lahko v teh vlogah znašli ljudje, za katere bi to najmanj pričakoval, ne, tudi pač vem vsaj za določene kraje, za te primere, ki se jih pač poznali, kakšni bližnji ljudje. Skratka, sigurno je neodgovorno perpetuirati recimo to mitsko pripoved, ki je nekako seveda tudi idealizirala mnoga dogajanja. Ne. Se ta mitska pripoved ravno ni integrirala vase takih dogodkov, kot so to, o čemer govorite. Ne. To je v bistvu ravno tisto, kar je zunaj tega mitskega narativa ostalo, kar so pač
določene stvari bile prehude, da bi se jih dalo simbolno integrirati. Vse zadnje tudi teh pobojev leta 1945 se ni dalo na ta način simbolno integrirati, da bi se lahko o njih javno govorilo. Bil pravzaprav strahoten škandal, ko je Kocbek o tem spregovoril. Skratka, tukaj so se zgodile stvari, ki jih ta narativ pravzaprav tudi ni prenesel, ne? In tudi današnji, pravzaprav ta narativ, ki se perpetuira, je pravzaprav problem ravno v tem, ne samo, da pač opravičuje določene stvari, ampak jih tudi ignorira, kot da se niso zgodile, ne? Skratka, jih kaže res v neki taki luči, ki pravzaprav ne more niti priznati določenih faktov, ki so se zgodili, ne? Sploh v nekem takem bolj publicističnem diskurzu, to pa res opažam, ne? Saj po drugi strani, če beremo, ne vem, neko tako resno, končno tudi zgodovinopis je uradno, če tako rečemo, iz nekih 80-ih let, pravzaprav se je takrat pisalo skoraj o vseh stvareh, tako se jih ni več skrivalo. Se mi zdi, da je pravzaprav, da se jih danes dosti bolj, kot se jih je takrat, ne? Tudi, da je to nazadvalo, da je mogoče ena ta želja ravno po nekih teh mitoloških diskurzih postala tako močna, pravzaprav v zadnjem času, po neki identifikaciji, po neki, kako bi rekel, brezmadežni podobi nekih dogajanj. To je v bistvu ena čudna zgodba, no? En tak čuden paradoks. Se mi zdi ravno, če smo govorili o tej polpreteklosti, ne, se mi zdi, da so pravzaprav ene stvari, čeprav bi mislili obratno, so pravzaprav danes manj predelane, kot so bile, ne vem, v 80-ih letih. Ne? V 80-ih letih se pravzaprav v nekem javnem prostoru dosti bolj odprto govorili pravzaprav o teh stvareh. Dosti več se je dalo problematizirati. Še In kot posebej da. v času osamosvojitve, ko je emigracija dobila zopet glas, ne? Ja, seveda, ne? Prej je bila ignorirana, recimo, ja. Ko je v bistvu prišlo še, kako bi rekel, drugo mnenje, oziroma ko so prišla pričevanja v širšo, vsaj tako si jaz predstavljam, zopet vi zagotovo bolj veste, tako si jaz predstavljam, takrat sem bil absolutno še premajhen, da bi karkoli lahko dojel, ampak ko je se zgodila ta osamosvojitev, si predstavljam, da so avtorji iz emigracije pljusknili kot val v ta slovenski prostor z stvarmi, ki so jih imeli že pripravljene. Ali se ni to tako zgodilo? Ja, mislim, no, sigurno je pač ta literatura postala nekako dostopna javno, ne, se prej je tudi se je bila pač hranjena ves čas vnukov in dostopna raziskovalcem, zdaj pač to postalo, ni več bila prepovedana, ni več bila anatemizirana. Potem dobro, v nekem kratkem obdobju je bilo precej zanimanja recimo za to, potem se je pravzaprav zmanjšalo to zanimanje, se mi zdi, ne, tako prav recimo v nekem obdobju je pač imela neko močnejšo prisotnost, ne? Zdaj, Ker so, ja. ja, o eni stvari sem še hotel zdaj govoriti. Recimo, ko spremljam vaše javno dogajanje, s tem mislim na javnih spletnih omrežjih, vidim neko globoko tako spoštovanje, bolečino ob teh žrtvah, ki so bile na strani protikomunističnega tabora. A mislite, da to izhaja iz vas? A je to za vas tako kot nek. Vas fascinira to kot nek umetniški motiv? Ali vas bega to kot umetnika, ki reže globoko v vas, ali kaj drugega v ozadju? No, mislim si, to je pač ena taka čisto človeška stvar, ki pač res pri nas na en tak način ostaje nerazčiščena, čeprav seveda potem ljudje govorijo, da je to že zdavnaj bilo vse razčiščeno, ampak v resnici ni bilo, ne? V resnici
ni bilo. Skratka, to so pač ene take travmatične prezence. Dobro, sej se ne, nisem spet sistematično s tem ukvarjal, ampak to so mogoče ravno ene stvari, ki pač pri ljudeh mogoče zbudijo poseben, bi rekel, neke odzive in zaradi tega se potem jih posebej opazi, ne. Sej Ja, to ni se eno, jaz tudi eno ne, a veste, posebno, ja. če smem samo mečkeno leteti, ne, se jaz Ja. tudi se tega ne lotevam sistematično, ampak primera, ne. Katoliška cerkev, da nekoga razglasi za svetnika, more najti, se pravi, nič, nobenega madeža na njemu, ne, v času smrti in tako naprej, ne. Tukaj ni mitov in tako naprej, ne. Medtem ko, recimo, tudi če bi želel, in se mi zdi, da ogromno Slovencev idealizira partizanski boj in narodnoosvobodilni boj in tako naprej, ampak ko se najde že samo en madež na tem, v smislu, recimo, Petrička in tako naprej, jaz osebno pa mislim, da neka pravilna drža bi bila, da to gibanje ne moramo več moralno opravičevati, ne? Ker zakaj sem zdaj to omenil, ko sva govorila o teh globokih ranah, ne? S prijatelji smo zadnjič, ki smo tukaj okrog hiše delali in tako naprej, pa zvečer se usedemo tamle na veliko televizijo, damo ta dokumentarec in mladi, 25, od 25 do 30 let stari ljudje smo, in dekleta so tako na glas hlipala, jokala v delu, ko se in popolnoma neopredeljeni, morda celo marsikdo iz te družbe se nagiba k socializmu in tako naprej, se nas je tako globoko dotaknili, da smo bili do solz zganjeni v delu, recimo, ko trgajo otroke materam v teherjah in tako naprej, ne, iz naročij. In to, kar sem rekel, no, to se sprašujem, ne, če obstaja en tak madež, pa je teh madežev več, kaj sploh še opravičuje, da dajemo neko moralno veljavo temu boju? Ne, sej, ravno to je mogoče problem, da pravzaprav čutimo, to je ravno stvar te polpreteklosti, da se počutimo v poziciji, da moramo nekaj opravičevati ali pa da pravzaprav ne moremo na tak način gledati neobremenjeno tega, da se sami pravzaprav ne počutimo kot udeleženec v tem konfliktu, ne? Ker to je, se mi zdi, danes problem, ravno to, da pravzaprav ta velika tendenca opravičevanja ali pa identificiranja s tem, da pravzaprav moramo danes zavzeti pozicijo v nekem konfliktu izpred 75-ih let. In to je seveda zelo neproduktivno, je pa seveda povezano ravno s tem, da se pač določenih stvari nikoli ni zares problematiziralo, ne. Skratka, zdaj, kar se tiče samih tudi strahot, samih ne samo madežev, ampak strahot, je seveda ta logika, ki so ji recimo sledili nosilci tega dogajanja, je seveda nikakor ni bila logika neomadeževanosti, ampak je bila ravno, ne vem, logika, da v imenu nekega višjega cilja sprejmeš tudi strahote. Skratka, ena tovrstna pozicija, ki je seveda tudi zelo spremenila ljudi, ki so se znašli ali na eni ali na drugi strani, ne. To je seveda treba najbrž tudi upoštevati, ne. To je ravno že pri umetnikih smo videli. To je bila ena situacija, ki je strahotno pravzaprav spremenila ljudi, ne. In ravno mogoče potem je težko pravzaprav ločevati te različne, ali pa hkrati razumeti, ne ločevati, ampak ravno povezovati te različne segmente, kako lahko človek vstopi v neko gibanje iz nekega, ne vem, najboljšega prepričanja, toga notranje čisto uničiga, postal v neko nasprotno. Mislim, tukaj so res te strašne notranje raztrganosti in potem čista manipulativna raven, ki je v naravi samega gibanja. Skratka,
Tukaj je, seveda, tukaj je, zdaj seveda, pač problem glavni pač pri tem je v tem, da se pač nacionalno, da se pač neko pozicijo, ki je bila pravzaprav v izhodišču neka pozicija revolucije, jemlje kot obligatorično za, kako bi rekel, konstitucijo neke narodne skupnosti. Ne. To je seveda paradoksno in seveda Men, ja. nevzdržno v tem smislu. Ne. Zdaj seveda po drugi strani moramo razumeti, seveda, da so seveda določene te, pač v Sloveniji je specifična situacija, da so, kar se tiče teh same osnovne državne institucije, so seveda z ustanovitvijo so prišle na novo raven, ampak vendarle pa sam državni aparat in tako naprej izhaja iz pravzaprav tega gibanja, iz Ja, Tomaž Tih je zadnjič lepo ja. povedal, ne, se pravi, ljudje na pozicijah so nastavili ljudi na pozicije, so šolali in izoblikovali ljudi, ki so jih potem ljudje na pozicijah nastavili na pozicije in tako naprej, ne, in potem zdaj imamo, kar pač imamo, ne. No, Ampak seveda, nekaj, je, ja. ja, kar bojte. Ne, pač tako, ne, mislim, ne samo to, to je pač spet druga stvar, ampak pač tudi pač določena, ne vem, čista konstitucija tega prostora, seveda se vzpostavlja iz tega in potem je to zelo težko ravno ločevati, ne. Skratka, vrsta enih takih protislovij se pravzaprav vzpostavlja, ne, in ravno zaradi tega, seveda, po mojem bi bilo ravno potreba pravzaprav ne to, da poskušamo to z opravičevanjem, to konfliktnost prikrit, zmanjšati, narediti nekaj lepše, ampak da bi pravzaprav morali ravno to konfliktnost do skrajnosti priznati. Skratka, gledati na to kot na en konflikt, ki ni naš konflikt, ki je konflikt ljudi, ki so se znašali v tistem času. Mi se seveda lahko opredeljujemo do njega, ampak na neki točki ga pa mogoče tudi težko sploh razumemo. Ni tako samoumevno, da znamo res razumeti te Ampak logike, ki so tam delovale, ne? umetniki imate tukaj svojo vlogo, imate tudi svoje pozicije, imate svoj vpliv in ravno zaradi tega, Miklavoš, mi je všeč, da midva govoriva o Ja. teh stvareh, ker pri vas vidim eno resnost, kar se tiče te tematike in tako se mi zdi, recimo, skoraj da noro, ne, da obstajajo. Kot sva rekla, glede na vsa znana dejstva in glede na to, da so te rane še odprte, pa pustiva zdaj politike na stran, bodva pri umetnosti, ne, da obstajajo umetniki, ki ne samo morda tako idealizirajoče, romantično se spogledujejo s tem, ampak dejansko slavijo ne zgolj režim, ki je obstajal kot v obliki neke nostalgije v njihovem življenju, ampak opravičujejo, poveličujejo, kljub zavedanju morda celo poveličujejo tudi to, da so se na nekaterih mestih dogajali grozoviti zločini in tako naprej, ne. No, Na mislim, primer, tukaj. če vržem samo tako eno kost, Svetlana Makarovič. A ja, no, dobro, se to je že Zdaj dobro. samo en primer, Ja, ampak jih je. dobro, to pri njej konkretno ne bi spet rekel, da je neka, ne vem, ona do tega ne zavzema pozicije kot umetnica, ampak bolj kot neka, bi rekel, javna oseba. Skratka, jaz niti ne vidim umetnosti v tem njeni pozi, jaz vidim tem bolj neko tako držo, Ampak, no. a lahko to ločva? Se ne moreva ločiti umetnika od umetnosti. Ne moreva Ne, reči, aha, od 8 do 4 je ne, politična aktivistka, od to sigurno ne, ampak ne vidim pa recimo v tej pozi nečesa umetniškega soočanja s to problematiko. No, vidim bolj nek, čeprav
Je zelo zanimivo, čistko, kar se tiče Svetlane Makarovič, se spomnim, to me bega v zvezi z nje, se spomnim, ko so odkrili, odprli to hudo jamo, ne, in je bil potem naslednji teden intervju z Svetlano Makarovič, in takrat je rekla, ona, ne vem, to je zame zdaj eno novih imen za absolutno zlo, to je kot Srebrenica, to. Potem malo kasneje pa pravzaprav prevzela in čist drug narativ, da pravzaprav je bilo že potrebno to storiti. Ne. To pa je recimo begajoče, ampak to ravno kaže, kako pravzaprav ravno v tem prostoru pogosto umetniki po neki drugi logiki funkcionirajo. Skratka, po kateri? A je to logiki pač identificiranja z kruha? Z nekimi pozicijami. Ne. Zdaj jaz si ne upam zdaj tukaj govoriti o Svetlani Makarovič, ki je pač... Ne, sej nama ni treba, točno. Ja, sem tako pač izpostavil, ne, ker je pač... Ja. Igravka je pač ena specifična... čeprav mi je pa recimo ta... Dobro, ona ima pač, ne vem, to rdečo zvezdo, ima recimo... Ta rdeča zvezda ima pri nej isto funkcijo, kot je imela pred tem, ne vem, cigareta, recimo, nekaj časa, ne. Skratka, neka tudi... Ja, ampak pri teh nastopih, ne, se smo videli posnetki, ja, ja. Recimo zato ona tako izstopa in tukaj ne morete reči, da je ločila umetnost od političnega aktivizma. Ne, ne, sigurno, ampak mislim, da ne na fin način, no. Mislim, da tukaj se misli, da je precej pod nivo padla v tem primeru, čeprav v enih segmentih jo pa zelo cenim, tako, ampak v tem ne, no, posebno. Tukaj se mi zdi, da je tak mal, kako bi rekel, pocen populizem, ki pravzaprav operira kot, kaže, kot subverzivno neko pozicijo, ki daleč od tega, da bi bila subverzivna. Ne. Sej to je ravno problem pravzaprav. Mislim, pri tem našem prostoru. Ja, ker obstajajo primeri umetnikov in umetniškega udejstvovanja, ki so ostali zvesti partizanskemu boju, zdaj verjetno veste že kam napeljujem, pa so bili popolnoma zavrženi strani tega sistema in tudi v svojih delih so opisali, ok, sej smo delali to pa to, sam smo bili pa res hudi vojaki, a ne? Recimo Vitomil Zupan. Ja, no, Zupan je spet specifičen. Zupan je zelo zanimiv tudi z tega stališča, o čemer smo prej govorili. Zupan je briljanten. Zupan je izjemen, ampak zelo zanimivo je o tem, ko smo govorili o umetnikih, ki se znajdejo v neki situaciji, ne? Ja. Revolucionarni situaciji, pri Zupanju je zelo zanimivo. Vitomil Zupan je bil tak izrazit individualist, neka taka anarhična narava, skratka, zelo mu je bila tuja, recimo, neka, ne vem, partijska disciplina, tovrstna logika, razmišljanje na načinu, ne vem, schematiziranja družbe na načinu razrednega boja in tako naprej. Ampak zanimivo je, ko on pride v partizane, on prevzame pač ta diskurs, dejansko najbolj se nad tem revolucionarnim diskurzom navdušijo ljudje, ki pravzaprav niso iz tega izhajali, ki niso pravzaprav ga zelo globoko interiorizirali pred tem, ampak so se znašli v tej situaciji in so ga kot neko novo navdušenje vzeli. In potem obstaja eno pismo Borisa Kidriča, Vitomilu Zupanu, kjer mu daje neke popravke za neko njegovo igro in Boris Kidrič piše, Vitomil Zupan, ne smeješ tok razrednega boja poudarjati, ne smeš tok, ne, skratka. Dej se malo umir, malo ja, on pač razmišlja taktično, kako bo to zgledal, ne sme. Vitomil Zupan je pa navdušen in pač prevzame to retoriko, ki je bila pravzaprav zelo, zelo daleč od njegovega načina mišljenja. Ne? Skratka, tukaj je res en ta problem recimo tega nekega entuzijazma, ki zajame ljudi pravzaprav A pa mava ja. Na drugi strani tudi kakšne take primere? Ker recimo, zdaj sem hotel reči, ne, morda ljudi z liberalnimi nazori mečken bolj, ne. Mečken bolj zajame ta nek družbeno-aktivističen val, ker zelo hiter se pa soočijo z realnostjo, ne, tudi Vitomil Zupan je bil v bistvu zelo hiter po vojni soočen pol ja, ja. S tem
kakšno kačo je, če tako rečem, v resnici pitev na prsih in ga potem zaprejo, ne, ne vem za koliko, 7 let, ne, če se ne motim. Ampak imava tudi na drugi strani kakšne, se mi zdi, da na protikomunistični strani, kar se umetnikov tiče, so vsi zelo taki senzibilni, taki blagi. Mogoče je bil ta je precej slabš raziskana, ne? Mogoče na taka, ne vem, bolj osebnost, da je bil res tak, vsaj v nekem času bolj tak bojevita, recimo nek Nikolaj Jeločnik, recimo, ki je pa zelo zanimivo, njega je obiskal kasnej v emigraciji, ga je obiskal Taras Kermavne in se z njim pogovarjal. In potem ravno Nikolaj Jeločnik mu govori, kako je pravzaprav on spremenil se potem, on da je bil tak tovrstan, ne vem, bojevit. Potem je pa gledal film Hirošima, ljubezen moja in je ta film nekako spremenil, ni več mogel tega aktivizma na ta način. Ampak drugač pa drži, ne? Je pravzaprav tega zelo dosti manj, ne? Tega direktno aktivističnega odnosa, to sigurno, ne? Ker je pač tudi razumljivo, ne? Ker pač partizansko gibanje je bilo nosilce res revolucije, ki pač ima to energijo nekega entuzijazma, zanosa, zagona. Sicer najdemo tudi na nasprotni strani včasih formulacije, kjer se razglašajo za neko revolucijo, ne? Recimo naša revolucija, ampak vendar je to manj poudarjeno. Je to vendarle dosti bolj defenzivno gibanje v primerjavi z partizanskim, ki pač nekak nosi iniciativo mobilizira. Ja. Partizanstvo ima ta moment proaktivnosti, medtem ko proti komunistični tabor, ne, oziroma pa domobranci, če tako rečeva, so pa ves čas, ne, in to nekako zopet, tako bi jaz rekel, govori, jim daje neko upravičenje, ker so nenehno v tej obrambni poziciji, ne, nenehno morajo v bistvu tuhtati, kako jim ne bojo zasegli te kmetije, ne, recimo ljudje, kako ne bojo tistega tovarnarja ubil, kako ne bojo tam zgubilo zemlja, ves čas morajo v bistvu biti v obrambi, ne, in to na umetnike tudi vpliva, ne. Pa bili so tudi v eni taki, bi rekel, tragični poziciji, ker so se hkrati, mislim, vsaj pač te bolj misleči, so se hkrati tudi zavedali, da v tem mednarodni poziciji pravzaprav da niso z nacisti, ne. Bodo, to sigurno, vsaj velika večina, ne, določena frakcija je bila tudi simpatizerska, ampak večina gotov ne. Ja, ta krog okrog njega je vsaj do neke mere, ampak večina gotov ne, ampak hkrati so se pač zavedali, kako jih mednarodna situacija pravzaprav postavlja, kako se, ker je pač jih pač postavlja na tisto stran, kot jih je postavlja proti seveda njihovi neki želji, njihovim hotenjem, ampak skratka eno hudo tesnobo je mogoče zaznati. In z tega stališča je seveda bilo zanimivo, mislim, ni bilo dovolj analiz narejenih tega recimo pesništva, proze, kar je ohranjenih. Pak zelo zanimivo je recimo je ta tudi notranja razklanost. Recimo obstaja pesnik Odon Peterka, ki tudi bil pač ubit po vojni, v teh pobojih. On je pisal take, v časopis Slovensko domobranstvo je pisal take bojne pesmi, pač akcijske. Ampak potem privatno, no, ima pa pesem, ne vem, ki govori, vem, vi boste slavili dan zmage, mi bomo pobiti. Skratka, na ta način, ne, ena taka notranja razklanost, tudi neka zavest, pač kam ta mednarodna situacija vodi. In taka, v bistvu, zelo tragična situacija. Obstaja tudi potem ena pesem dolga, mislim, da zadnji ali pa predzadnji številki te slovenskega domobranstva, kjer je ravno polna enega, mislim, da je nek žitnik, Vincent Žitnik, ali Šuštaršič, ne vem, pač eden od teh, en pač od teh pesnikov, ki so tam objavljali, taka precej dolga pesem, čez celo stran, ki pravzaprav izraža en tak grozo, gnev, v tem smislu neke izdanosti od vseh, neka taka
samota se čuti v tej pesmi, ne, ki pravzaprav hodi po Ljubljani in vidi, ljudje se pripravljajo na sprejem, recimo, teh, proti katerim bodo oni bežali. In je to zelo odkrito, pravzaprav v uradnem glasilu povedano, seveda že tik pred koncem vojne. Ne. Skratka, ko pač res ni več dvoma, v bistvu zelo pretresljiva v tem smislu ta pesem. Ne. In Ko tukaj, pač, tukaj zdaj ja. lahko zelo očitno začutva ta duh domobrancev, ki so bili v bistvu zelo vdani v usodo. Mislim, tako so se predali, no, kako bi rekel, na tej neki miselni ravni, na notranji duhovni ravni, vsaj to, kar zdaj govorite, ne, mi da misel, da so oni zelo hitro nekako videli, da so stisnjeni v kot, da so med dvema ognjema, da ne vem, Američanov ne bo in tako. In ker ni tudi tega umetniškega elana ali pa goriva, ki bi gnal naprej domobranstvo. Meni se, recimo, meni osebno, pa me zanima vaš komentar, nekako višek medvojne domobranske v narekovajih umetnosti je govor Leva, aj Leva Rupnika o domobranskem zborovanju, tisti znani, no, ponosni smo, da vroče Poznam, ljubimo. Prosim? a prav umetniško dejanje se vam tisto zdi, to Ja, vse ne zna, bi rekel. Aha. meni se zdi tako blazno. Ne vem, tam pred nacisti, tam pred nekimi nacističnimi oficirji in sredi vojne in tako naprej govoriš idealiziraš svojo domovino kot vrtec v osrčju Aha, Evrope in tako naprej, ampak to ne, pa ne reče mislim. on, to reče pa en drug na istem zborovanju, Sej tega ne to, sej reče on. pravim, ne vem, a je bil Leo Rupnik, a je To je bil. drug rekel, to je rekel drug, ja, prečudni vrtec, poznam Ja, zato, in eden od točno drugih ta govor, govorcev je ne, to. mi je tak kot en vrhunec, vsaj kar se umetnosti, no, tako, če malo po svoje povem, tiče domobranske sceni, ker ostalo, kar pravim, je zelo, zelo morbidno, no, kot da bi od prvega dne, kot da so se zavedali, da ko se odločajo za protikomunistično stran, gredo v smrt. Da vejo, da Ja, nimajo šans, ampak ja. da za komunizem se pa res ne morejo odločiti. Je nekaj na tem, je nekaj na tem, ne? Je najbrž ne vsi, ne? In mislim, to je bilo vse tudi zelo, Pač to je ja, bilo zelo generaliziramo, ja. diferencirano gibanje, ampak sigurno je pa vedno bolj ta zavest bila prisotna, ne? Se, to je v bistvu dobra pripomba, ker običajno se pač jih vidi, ne, pač oni so se naslonili na, kot bi rekel, etablirano silo, ki je invazivno bo zavzela Evropo, ampak de facto so se počutili osamljeni. Mislim, ta depresivni moment, točno to so se zavedali, kam grejo, ne, seveda so tudi ko so pač sprejeli določene te simbolne geste, ki so jih vedno bolj v to Ja. pozicijo gnale, ne, kjer, to je svetu treba vedeti, ne, seveda, da to je bilo zelo, kako bi rekel, notranje nehomogeno gibanje, ne, kjer so pač poskušale te Ja, tukaj je bila tudi politika ostanki pred. Rupnika izredno Ja. prisotna, ne, Ampak on je bil. on niti ni bil spet prevladujoča figura, ne? Mislim, on je bil pač ta simbolni lik, ni imel pa največjega de facto vpliva, ne? Saj kolikor v samem tem gibanju. Ne? Tako da mislim, je bilo pa sve, zdaj, kar se pa tiče samega tega, ne vem, idealiziranja Slovenije in tako naprej, je bilo pa to sve, to ni bilo nekaj, kar je. Ni bilo nekaj, kar je kontra tej uradni nacistični politiki, ampak je uradna nacistična politika na tem ozemlju, ki ga je pač operacijska cona Jadransko primorje po letu 1943 zasedla, je diametralno nasprotna okupacijski nacionalni politiki na Štajerskem in Gorenjskem. Skratka, tukaj pa prav spodbuja
ta slovenski nacionalizem. Ne? To je tudi treba vedeti, to se včasih ne podarja dovolj. Ne? Skratka, tukaj je bilo prav, kako bi rekel, temeljila je na tem, ne? Seveda pač na, je bilo vse nadzirano, v resnici, ne? Ni No, bila, ampak de facto tukaj te emblemi, recimo slovenstva, so bili pa prav do skrajnosti poudarjeni. Ne? ko ravno omenjate nacionalizem, ne, kako umetniki dojemate to, da slovenski umetniki, ki naj bi nekako bila slovenska kultura vam blizu, dojemate to, da je pravzaprav en velik kos slovenske kulture bil iztrgan iz našega prostora, začenši recimo s tem, da se je začela poveličevati še bolj kot v prvih dveh Jugoslavijah, srbščina in tako naprej, ne? No, mislim, to so različne teme, ne? Mislim, to je pač Ma ja, povezava, si ja, sledi, ne? S jugoslovanski prevzemom oblasti, oziroma, a pa prostor, recimo, no. sej tudi je znano, da povelja v osvobodilni fronti in tako naprej so bila večinoma v srbskih jezikih, da so bili poveljniki pripeljani in tako naprej, ne? No, v osvobodilni, v partizanskem gibanju ne, to so v bistvu v nekem trenutku so poskušali bolj centralizirati, so poslali pač Arso Jovanoviča in tako naprej, drugače pač do 45 je poveljevalni jezik slovenščina v slovenskem partizanstvu, ne, v bistvu potem ob koncu vojne se nekako izniči ta slovenska vojska in se jo pač čisto inkorporira v to splošno jugoslovansko. In tudi seveda nekateri ljudje iz tega partizanskega gibanja so pravzaprav to kot eno veliko bolečino občutili. Jaka Avšič konkretno, ne, ki je potem se ravno zavzemal za slovenski poveljevalni No, je to jezik. Ne. moteče, a ne? Prosim? Zdaj sem je to moteče, vprašaj. Zdaj sem to sem omenil zaradi tega, ker je pogosti argument, ne, v smislu, če ne bi bilo nas, bi govorili nemško, ne? Tudi No, z to so spet tudi z taki, to je ust zdaj zelo, ja. umetnikov, ne, to prihaja, ne? Vesel bod, da smo mi bili, ker bi govorili nemško, ne? Ampak na koncu je bil pa naš prostor popolnoma srbiziran, ne? Ali No, kako to je bi bil rekel, že prej, to je bil v jezikovno. bistvu vse v Kraljevini Jugoslaviji bil pravzaprav, je bil močnejša Absolutno, ta ja. tendenca Se po strinjam, ja. homogeniziranju. Zdaj, to so bile pa potem v tej socialistični, so se pa v različnih obdobjih so se pač različne tendence pojavljale, ne, pač ob, ne vem, ko so bile, ne vem, v 80-ih letih so se pojavljale po eni strani zelo močne tendence po centraliziranju tudi kulturnem jugoslovanskega prostora prek teh skupnih jeder in tako naprej, po drugi strani kot reakcija zelo pač ta nacionalna, spet slovenska, ne, skratka, tukaj so bile pač te različne tendence, ne, to je bil pač tudi dinamičen prostor, zelo, zelo heterogen, ne, tako da, ampak zdaj, kar se pa tiče, dobro, to so pa zdaj spet ta vprašanja same, ne vem, to so seveda v tem smislu mitologizirane stvari, ker se pač gotov zdaj samo, ne vem, trajanje, ne vem, mislim pač ta okupacija bi se jasno, okupator bi se umaknil v vsakem primeru, zdaj seveda, če bi celotna Evropa tako razmišljala in ne bi bilo odporniških gibanj, potem najbrž ne, ne. To so zelo nesmiselna, v bistvu, vprašanje, kako bi bilo, če ne bi bilo, ne. Zdaj tukaj, dobro, kar se tiče ozemeljskih stvari, je potem vprašanje, ne vem, Primorske, na No, kakšen ne, način se nisem se, nič ja, od tega nisem ja. spraševal, ampak tako, ne. Ampak zdaj to, kako se tiče samega, ne vem, jezika, ne, to so pač zelo teh paralelnih, ne vem, zgodovin, kako bi bilo nekaj, če bi se drugače, to v bistvu so precej tudi nesmiselna lahko vprašanja, pa Okay. ne samo to vrsta, tudi druga, ne, če bi rekel, kako bi bilo, če bi
Ker tukaj je šlo pač vseeno zelo jasno strategijo nekega prevzema oblasti, neke nove konfiguracije celega prostora, ki je pač tukaj zmagala in ki je seveda tudi zelo jasno se postavlja, da je neke paralelne poskuse recimo tudi obsodila jih, se od njih je pač monopolizirala si ta prostor, je pa pri tem seveda izhajala si kot simbolne argumente, si pač zelo spretno vzela določene, ne vem, argumente od tega, ne vem, kot legitimizacijo, da lahko prevzame recimo vodstvo nekega upora in ga razglasi za edinega legitimnega, si je pač vzela, ne vem, komunistična partija to, da je na začetku je hotela vstopiti v narodni svet, pa jih niso, so jih meščanske stranke pač jim niso pustile in je potem so oni to vzeli kot legitimizacijo, da lahko sami pravzaprav sami se postavijo za izhodišče, da jim pač to daje neko simbolno legitimacijo. Ne? Skratka, polno enih takih potez je pravzaprav, za katere se kasneje vid šele kam so vodile nekih nepazljivosti, nekih No, ma sej to, navideznih ja. in tako naprej, ne, ki potem pač vodijo v neko gibanje, v neko novo konfiguracijo celega stanja. Zanesljivo je pa imela OF dosti bolj premišljeno in narejene, ne, strategije svoje No, politike. obdobje je definitivno konfuzno, ampak kaj, a imate mnenje glede reka revolucija žre lastne otroke? Ja, Pa mislim, lahko to je, ostajava ja. čisto na področju umetnosti. Dobro, na področju umetnosti, tako v Sloveniji, dobro, Vitomil Zupan, recimo delno primer, ne, Jože Javoršek, recimo, drugače, to je Kocbek zdaj, tudi, ne? Kozbek tudi, ja, saj do neke mere, ne, ali pa, ne vem, Čoro Škodlar, recimo, in primer, to je recimo, ob Čorotu Škodlarju je Edvard Kardelj sam uporabil ta rek, recimo, ne. Okay. Mu je njegov sin nekaj omenjal, Kozbek je pač rekel, kar ne vem, ja, revolucija žre svoje otroke in skratka, ne, to je pač neko geslo, ki so ga sprejemali tudi revolucionari, ne, ki zdaj seveda, če primerjamo to jugoslovansko revolucijo, potem ne vem, s kakšnimi drugimi, ne vem, Sovjetsko zvezo je kljub vsem strahotam samo to žreti otrok bilo vsem precej blažje kot recimo, ne vem, Sovjetski zvezi, ne, kjer je bilo pa to res do skrajnosti. Ne. Tukaj pravzaprav, kar se tiče, ne vem, tega vodstvenega političnega kadra, pravzaprav niso veliko žrtvovali v Jugoslaviji, ne, saj ne na tako brutalen način. To bi tudi eden od očitkov, recimo, ob Inforembüroju, da je očitkov Sovjetske zveze Da so Jugoslavije bil premalo to, spucali. povsod drugje so odkrili v vodstvu agente sovražnika, tukaj pa ne, to pomeni, da so, ne. In Kaj je z potem so vami, vse ne? to, ja, to so bile potem, vse to so bile potem take, v bistvu, to so bile v bistvu zelo tragične stvari, recimo, ne vem. No, ampak Goli otok Ja. je nekaj takega, ne? Je v Ja, bistvu ampak Goli kar otok ena je pojedina lastnih otrok, ne? To pa je ogromna, ja, ki pa je seveda, ki se pa zgodi ob spremembi kurza, kako bi rekel, ne, na Goli otok pač pridejo, mislim, pride lahko marsikdo, ampak v osnovi pač ljudje, ki hočejo ostati na liniji, v zvesti pač tej sovjetski liniji, tukaj se pa nenadoma čisto obrne kurz in pač eni gledajo druge kot izdajalce. In seveda tukaj se pa potem po tej liniji se pa veliko umetnikov tudi znajde. Tukaj recimo se znajde, ne vem, od Cvetka Zagorskega pa do tega le, no, kako moj pa že zdajle, Vladimir Premrud, recimo, ne, je ena zelo taka tragična osebnost. In potem z njim končno povezana tudi usoda Milene Mohorič, njegove žene, ki pa znori takrat, ne, Vladimir Premrud umre na Golem otoku in zelo zanimiv, mogoče danes ni toliko znan, on je bil ta avantgardni pesnik, sodeloval v Tanku in tako naprej, ne.
On je recimo prav umre tam. Ne? Tam. In pa kaj je pravzaprav med vojno delal? Milena Mohorič je bila v Partizanih za Vladimira No, Prebruja ali pa pa recimo Angela Petelina. Vode, ki ni nujno umetnica, ampak. Ja, Angela Vode je pa spet druga. Angela Vode se pa že med vojno pravzaprav pride pač v konflikt Zojat, ker pač nekako ne sprejema spet te njene linije, oziroma pač tudi pač tukaj pač prišlo pri Angeli Oed, je pač prišlo ena od temeljnih, recimo, stvari, prek katerih pride do tega razkole, da pač ko se v Ljubljani streljajo talce, ona zbira peticijo italijanskim oblastem, da bi pač prenehal streljati talce. Jasno, OF to prepove. Prepove seveda zaradi tega, ker pač OF sebe postavlja kot edino oblast. In če ti pišeš peticijo italijanske oblasti, jo s tem na nek način pač priznavaš, saj kot upravno oblast. Medtem ko tukaj ta brutalnost seveda tega konflikta je bila ravno v tem, da se pač to gibanje postavi kot edina legitimna oblast, ne, to je pač bistvo cele zadeve. Je pa seveda popolnoma jasno, da pač zelo, zelo velik del prebivalstva tega ni sprejel, ne, mislim, je to zelo razumljivo, ne, in je to je pač problem pravzaprav tega konflikta, da se pravzaprav še danes mogoče zahteva, da se pravzaprav sprejema to pozicijo, ne, ki je bila Ki seveda. je že takrat ni veliko ljudi sprejemalo. Ja, mislim, pravzaprav jo je, veliko ljudi jo je sprejelo, seveda najbrž pa ne v zavesti o vseh konsekvencah, ki bodo. Ne. Se Aha, tukaj je bilo razumem. ves čas, ne. Mislim, recimo, ne vem, tukaj je bilo ogromno nekih akcij, pač preverjanja. OF je imela v zgodnem obdobju imela strahotno veliko podporo med prebivalstvom, recimo, ne vem, tudi, ne vem, Francesc Balantič je prišel gor zaradi nekega denarja, ki ga je nakazal OF, recimo. Ne, to so take tragične stvari. Recimo v tem prvem obdobju, sploh pred italijansko ofenzivo, je bilo to res široko podporo, Odporniško ravno gibanje, pač mislim, tudi pred dolomitsko izjavo in tako na ta naprej, ne? način. Se, Tako, ja. seveda. Ne, dejansko tudi tukaj so bili pač ljudje, ki spričano niso bili pač neki komunisti, so bili v, ne vem, Kocbekova skupina in tako naprej, ne. Skratka, in tukaj je šlo velik del prebivalstva, se je pravzaprav, potem se je pa seveda po eni strani so se začeli te nasilje, likvidacije, po drugi strani še potem italijanska ofenziva, ki je tudi dodatno odvrnila ljudi. Skratka, potem se je pač ta polarizacija začela, ne. Medtem ko seveda v tem čisto začetnem obdobju pa pravzaprav da ta podpora res zelo velika, in to je bila potem spet tudi ena osnova, s katero so si oni kot pač neko simbolno legitimiteto zagotavljali, ne. Tudi te Miklavž, akcije, recimo ja. v Ljubljani. Ja. Takole, Ja. ko greva zdaj proti koncu, ker Aha. vidim, da bi ta debata lahko še kar trajala in Ja. trajala, pa bova iz usmiljenja do poslušalcev ne predolga bila, pa se bova raje še kdaj drugič sestala Tako, tako, z ja. veseljem z moje strani. Ampak me samo še zanima, pa lahko par minut še o tem debatirava. Jaz bi rekel, da imate vi blazno velik občutek za resnico. Vsaj potem, kolikor vas lahko spremljam, a pa vas kdaj plaši glede na, recimo, če se zdaj sam za trenutek dotaknemo, recimo, Facebooka, tam opažam komentarje vaših umetniških kolegov iz različnih krogov, mislim, ko tisto šok prebere, bi rekel, da s tem človekom se ne boste niti pozdraviti več mogla, ne. Vi ustvarjate bolj kot ne la na lastno pest, imate status ali kako? Da, to imam, ja, Ja. samostojno, ja, A tako da. vas kdaj skrbi, da bi, ne vem, vas zaradi teh pozicij, ki jih, ne ki jih imate, ampak zaradi določenih resnic, ki jih pa razgrinjate, kakšna kazen tako doletela, no, na vašem področju? Jaz upam, da ne, čeprav je res ta slovenski prostor je res zelo čuden, tako da včasih ne veš, kaj je kakšna, kako bi rekel, posledica česa ali pa kako te kdo gleda zaradi česa. To je res, ne, to je res, da mogoče, ne vem, da mogoče, ja,
Sicer dobro, mislim, Mislim, da tako, jaz vam ja. nikakor ne želim vzeti zagona in te Ja. težnje po resnicoljubnosti, Ja. ker se pravi, tukaj smo na mnogih točkah blazno blizu. Ne? Jaz edino, ne vem, pa nisem nikakor ne osebno, ne nič povezan s tem, ne družinsko, ne kakorkoli, da bi čutil nek oseben odpor do komunističnega gibanja, tako nasploh. Enostavno mi to ni blizu, ne. Vam je morda majčkam bližje, ampak ne vem, ko romanticizirate, ne vem, rusko kraljevo družino in tako naprej, carja, cesarico, otroke in tako naprej, ko se spogledujete z neko rojalistično zgodovino in tako naprej, ko vam je, recimo, mi je blazno všeč tudi, da vam je všeč tridentinska liturgija in To mi je tako zelo všeč, naprej, ne? ja. Mislim, da to bega vaše prijatelje, no, oziroma znance. Ja, to je Mene niti ne mogoče toliko, res. zato ker čutim, da ste sposobni na neki transcendenčni ravni dojemati in se mi zdi, da tako umetnik nekako bi bolj svobodno deluje, kakor če se zapre v neke okvirje, ali ne vem. Gotovo, no, saj to, ne, saj mene dejansko, seveda, tudi pač pri stopanju, ne vem, tudi k temu času, zdaj sva pač govorila pač v enem fokusu, ene stvari poudarjala, tudi mogoče so bila ena vprašanja s temami, s katerimi se nisem toliko specialno ukvarjal, ampak seveda je pa ta moja temeljna gnanost, ki me pravzaprav recimo v proučevanje nekega obdobja žene, je prav ta vstopiti vanj na ta način, ja, lahko rečemo umetniški ali pa dramski, pisateljski, skratka, prvenstveno mi je to. In to seveda zahteva neko poskušanje preč razumeti zelo različne pozicije. Ne moreš ti, ne vem, pisati romana na enem obdobju, če nisi sposoben, vsaj v času pisanja, se vživeti v zelo različne osebe, zelo različnimi pogledi, jih predstaviti v njihovem konfliktu. To je pač osnova tukaj, ne. Danes se mi zdi, da se to izgublja, da se to v pisanju, tudi v umetnosti, da se sploh ta zmožnost nekako izgublja. In navsezadnje to, če poudarjamo to, ko so imeli tudi recimo ljudje, ki, ne vem, en Boris Kidrič, ki kakorkoli ga lahko ocenjujemo, ampak obstaja, ne vem, zapisnik enega pogovora z umetniki v Črnomlju, in tamo na partizanskem ozemlju, tamo Božo Vodušek, ki je tak, si upa zelo, kako bi rekel, tudi če so neki oblastniki zraven, si upa zelo sproščeno govoriti, ker drugi si ne upajo. Božo Vodušek mu potem reče, pa poglej, ne, ampak ti bi napisal, ne vem, če bi, on se pa zavzema proti neki taki plakatni literaturi, pa mu zavzame, ti bi napisal, ne vem, če bi napisal neko dramo, pa bi, ne vem, naši bi bili samo dobri, oni sovražniki pa slabi, ne. Taka drama bi bila umetniško slaba. In potem Kidrič reče, ja, bila bi tudi politično slaba, ne. Skratka, mu seveda zna parirati, ne. Ampak danes pogosto nismo sposobni pravzaprav tega nivoja. Mene zelo zanima ravno ta problem pravzaprav časa, pa nekih napetosti v času, ali pa tudi nekih izginulih časov, ne, tako da na nek način je pravzaprav, ne vem, ker ste opazili, dobro, to je res bolj na teh tudi socialnih omrežjih, čeprav ne, to je pravzaprav tudi v pisanju določenem, ta recimo tradicija enega izgubljenega, starega sveta, ne vem, Ja, no, recimo. rojalističnega, to mi je zelo blizu, ampak je recimo moja fascinacija ravno tudi s tem obdobjem, ne vem, druge svetovne vojne, pravzaprav ima ne tako daleč izvor, pravzaprav tudi nek svet, ki izginja, ljudje, ki umirajo, ki so še No, videli neke te iskreno stvari, povedano, tako tudi da je, jaz, ja. pa sem, bom rekel, nekako relativno mlad, že občutim to nostalgijo. Ne vem.
da so bila zgodna 90-ta nekaj bistveno drugačnega, kot je to, kar smo zdaj, da se je v zgodnjih 90-ih še blazno čutil to medvojno, predvojno celo, medvojno, povojno dogajanje. Nekaj gre verjetno to z roko v roki s tem, da so žive generacije iz nekih Seveda, in časov, ki potem, jih ja, pa zdaj seveda, ni ne. več, ne, oziroma umirajo zadnji predstavniki nekih Seveda, in generacij. na nek način, je potem seveda tisto obdobje, ne, ko so živi še njegovi predstavniki, je na en drug način dosegljivo, nekako na en drug način, čeprav na nek način pa ravno s tem, ko se umakne, ko niso, mogoče pa postane pa celo bolj dojemljivo na nek način, ga pa lahko celo bolj razumemo, ene stvari lažje dojamemo, ene stvari zahtevajo pravzaprav celo večjo distanco, da jih začnemo bolj razumevati ali pa ne tako Ja, direktno absolutno, ampak čustveno vpletenost. Ja. jaz sem izredno vesel, da lahko z vami takole govorim, Ja. ne, kakor da bi raziskoval vaše življenje, ko bi Ja. bili mrtvi, ne. Sem pa In imel recimo, res, me ja. blazno boli, ko ne morem govoriti z Rožancem takole, ne, ko ne morem z Upana takole povabiti v pogovor, ne. To so stvari, ki bi jih rad. Razumem, ja. Čeprav je na nek način, ne, na nek način je, o tem sem se večkrat spraševal, na nek način je pravzaprav, če pa zelo globoko pogledamo, je pa pravzaprav mogoče, ja, z ljudmi, kot so, mislim, če so napisali dosti intenzivne stvari, je pravzaprav, ne vem, mi lahko z Zupanom, z Marsikom, Dantejem, pravzaprav bolj direktno govorimo z večino ljudmi, ki jih, ne vem, povabimo na kavo, govorimo z njimi o vsakdanjosti, ne, in ravno to, to pa je ta posebna moč, recimo poezije ali pa neke misli, ki je res artikulirana, je pravzaprav direktnejša, pravzaprav lahko direktneje komuniciramo, se pravzaprav lahko celo direktneje počutimo, da nas sliši tista oseba, kot pa pravzaprav večina ljudi, s katerimi komuniciramo tako v vsakdanjem življenju, čeprav po drugi strani pa seveda srečanje z nekom, predstavnikom neke generacije, z nekim človekom v živo, seveda pa je spet nekaj posebnega. In tukaj sem imel seveda en poseben privilegij, že tudi v svojem otroštvu, da sem pa res imel recimo priliko zlasti prek mojega očeta, ki je se pač ukvarjal s proučevanjem ekspresionizma, sem imel recimo priliko osebno srečati še ljudi, ki jih Na primer. moja generacija ni, ne vem, Božidarja Jakca, recimo, sem bil večkrat v njegovi družbi pri njem, Miha Maleša, Antona Podbevška se spomnim, recimo, sicer res bežno samo, ampak vendarle sem nekako živel, zelo živo se čutil povezanega Mislim, meni je še to s fascinantno, ja. to Tudi, recimo tako generacijo, ja. kot bereva recimo o gospodu Dimniku, ne? Kako je on prijateljeval s Karadžordževiči. A razumete, ne? Ta Ja. povezava je meni fascinantna, no? Ampak a se kdaj ozrete okrog tako v umetniškem prostoru, okrog sebe? Morda čisto tako neko javno priznanje, da mene begate tudi z tega vidika, ko vas na nek način postavljam v primerjavo z recimo Arjanom Preglom, ki imata podobno nekako zgodbo. A ne, oba imata znana očeta, oba sta ostala umetnosti, ampak se mi zdi, da vi presegate neke okvirje, v katere se je Arjan zaprl. Ja, mislim, no, precej različna načina, ne, čeprav se čisto dobro z njim razumem. Ima pa precej različne načine, recimo, uporabljanja. Mogoče pa zaradi tega ste to primerjavo, ker pač uporabljava neke iste socialne medije, pa na precej različen Ja, način, no, ne, mogoče, ampak to tako. pravim, ne, tudi, a ne, si ne predstavljam, da bi kdorkoli s tako potjo, kot jo imata vidva, se Ja. potem na tak način navduševal nad popolnoma drugačnimi rečmi, ne, kot so recimo rojalistične, zgodovine ali Oh, pa. ampak to je moja zelo bistven del, zdaj mogoče dobro v enem obdobju bolj izpostavim, ampak to je pač dobro, se to pa mala midva skupno, se mi zdi, to je ena cela moja zgodba iz tam časa srednje šole, povezana še z ob smrti cesarice Cite Habsburške, ne, to je bila, to so moji, kako bi rekel, to so naredil cel, bi rekel, partizanski tisk takrat, Pa razmnožb v sto vas niso izhodih. poklicali k ravnatelju. Ne, ne, takrat ne, pravzaprav je to bil ravno čas, ki je bil glede tega zelo odprt.
Ta konec 80-ih let je bil mnogo bolj odprt čas, kot je danes, pravzaprav. Kar je pravzaprav je zelo to žalostno, ne? Ampak to je bil v Sloveniji en izjemno odprt čas tista leta in pravzaprav jaz sem si dovolil, ja, razne te ekscentričnosti. Jaz sem naredil, jaz sem rekel, umrla cesarica Sita, ampak mene je tukaj seveda spet, tukaj ni šlo za politično stališče, ampak ravno ta misel je bila vedno, še vedno živi, ne vem, zadnja cesarica neke te davnega imperija, ki ga več ni, še vedno obstaja in seveda neka blazno lepa gospa, sploh v mladosti, jaz nismo imeli to doma, jaz sem tega, sem imel doma razna ta izvestja iz prve svetovne vojne, noter ta čudovita lepa Cita in potem izvem, da je ona še živa in potem ona umre in sem jaz napisal nekaj sonetov, ki seveda govorijo ravno o tem času, ne? In sem to razmnožil in sem potem nekako prišel do tega, da sem še, ne vem, njemu sinu Otonu von Habsburgu Ja, z to njim ste bili v nekako kontaktu, vi, ne? dostavil. Da, nekaj pisem sva si izmenjala, tako zelo, zelo zanimivo. Potem sem še na 20 let dobival neko revijo njegovo, neko, ki sicer mi ni bila tako zanimiva, nekega panevropskega gibanja, ampak tukaj je šlo seveda, tukaj se je to, ne? Potem se takoj zraven nalepijo neke take stvari, neka politična revija začne prihajati, medtem ko moj interes seveda je bil en popolnoma, popolnoma drug in pravzaprav zelo povezan s tem, čeprav tukaj izgleda zdaj skrajno paradoksno, ampak ravno tudi zelo povezan recimo z mojo fascinacijo z protagonisti recimo tega časa druge svetovne vojne, tako naprej, pač nek čas, ki je nedosegljiv, je že druge, pa so neki zadnji njegovi protagonisti živi, ne? Tako da to so me take zelo, zelo zanimive stvari. Prav s tem, kako pravzaprav nek zelo intenziven čas, na kakšen način je še dostopen preko, pa je včasih še bolj, še manj, še bolj se zaveš te nedostopnosti, ko nekoga v živo srečaš, ne? Se to na nek način se ravno tega še bolj zaveš, pravzaprav ko je nekaj tukaj kot živa izkušnja nekoga, s katerim lahko govoriš, se pravzaprav lahko še bolj te daljave Se mi zdi, da zaveš. slovenski prostor ima vedno od nekdaj težave s tem, ne? Tako že skoraj folklorno pravimo, ja, dokler je živel, ga ni nihče šmiral, po domač povedan, ampak in šele zdaj, ko je umrl, ne, se pa zanimajo zanga. Jaz pa tako zavestno želim ravno nasprotno delati, pa ne zato, ker pač želim nasprotovati temu, ampak recimo, ko v vas prepoznavam in zagotovo ste enega velikega umetnika, literata in tako naprej, si želim vam to veljavo, da dokler ste še živi, no. In To se marsikomu drugemu še tudi, no. ja, to se pač vedno dobro, te stvari se pač vedno različno postavljajo, pač vedno en čas postavlja v svoj fokus neke ljudi in potem se pač spreminja s časom, ne? Mislim, vedno so pač določeni, vedno se pač te pogledi spreminjajo, se jih drugače vidi, recimo, ne vem, zdajle sem se predvsem ukvarjal s Srečkom Kosovelom, dobro, on je pravzaprav bil že tudi za časa življenja zelo prisoten javno, ampak vendar seveda njegova usoda, njegovo res razumevanje njegovega dela je pa posmrtno. In zanimivo je, recimo, ko se bere prve tekste o Srečku Kosovelu po njegovi smrti, prevladuje mnenje, Srečko Kosovel se je fin, ampak ni pa on tako modern, kot so pa te drugi pisatelji njegove generacije. Ne? On je pa nekak preveč v preteklost zazrt. Mislim, to so res take, kako bi rekel, zanimive stvari, ne? Ki pa seveda spet nekaj govori o tem, ne? Da pač ni popolnoma usklajen s tem svojim časom, da ga ravno transcendira in zdaj lahko ga vidiš v preteklost, lahko v prihodnost. Kosovel je pravzaprav v besmeri ga transcendiral, ker on ravno govori, ne vem, združitev prihodnosti naše z davnino. On ves čas pravzaprav te dve obe perspektivi skupaj poudarja. Ne? No, pa Skratka, ta sej. neka, bi rekel, nesodobnost lastnemu času. Marina Cvetajeva je rekla, imam pravico biti nesvoj sodobnik.
Ja, in to, sicer to je debata za eno drugo temo, ki jo lahko kadarkoli odpreva, in recimo danes se nisva niti malo dotaknila Da. estetike in tako naprej, Tako, ja, to ker sva je. namensko želela o teh temah, o Tako, katerih ja. sva govorila, govoriti, ampak iz teh področij. In se mi zdi, da to, kar ste zdaj rekel, takole morda za konec, pa bom dal pa še vam besedo, je v bistvu odlika umetnika in njegove umetnosti ta, da je presežna, ne? Da ni, da jo lahko ne, umestimo v katerikoli čas, ne? Oziroma je kadarkoli aktualna. Ja, in seveda se pa navadno, mislim, ne navadno, ampak umetnost, ki je taka, navadno ne nastane na ta način, da bi se pač distancirala od svojega časa, ampak vsaj najpogosteje najbolj transcendira svoj čas tista umetnost, ki je znala najbolj se soočati s protislovji svojega časa, ne? Ja, Skratka, točno tako, ne. to je zelo bistveno. Dobro, se o tem že Pascal piše, ne pač na področju umetnosti, ampak ja. No, morda tudi v tem oziru bo medvojna umetnost nekako v vseh časih aktualna, ne, ker je bila vpeta v tako tragično dogajanje, da je čisto prevetrila miselnost umetnikov tistega časa. Tako, in v nekaj takšne skrajne napetosti je materializirala, ne? In tudi celo v tistem svojem segmentu, kjer se zdi, da je, bi rekel, neke stvari simplificirala, je dejansko bila udeležena v vse prej kot preprostih dogajanjih, ne? Skratka, je participirala v nekem konfliktu, v katerem se je bilo v bistvu izjemno težko simbolno orientirati, ne? In s tega stališča je seveda zdaj, kaj je tudi bilo recimo v centru mojega ukvarjanja z umetnostjo druge svetovne vojne, pravzaprav ravno to, da pač neka taka situacija, revolucionarna situacija pri nas, je pravzaprav postavila ljudi pred spraševanje o tem, kaj sploh je umetnost. Skratka, to nekako. In to je zelo zanimivo. Ravno tudi v času, ko bi mislil, da pač neka taka brutalna situacija zahteva neko poenostavitev, pravzaprav ne. Ta ključna vprašanja so se še bolj jasno zastavljala. Prav ta fundamentalna vprašanja, zakaj sploh gre, ne? Skratka, ni bilo to, da bi rekel, pustimo ta fundamentalna vprašanja za potem, zdaj pač samo instrumentaliziramo, ampak dejansko je celo, če si hotel nekaj efektnega narediti v tistem času, je bilo treba iti preko vprašanja, kaj sploh je umetnost, ampak kdo je nosilec umetnosti in tako naprej. In tukaj je seveda nedvomno največ teh energij različnih je gotovo na strani partizanski, so pa tudi seveda najbolj raziskan je ta del, ne? Tako da tukaj je tudi seveda ena stvar, da je ta druga stran dosti slabše raziskana, pa bi se jo dalo, ne? Tako da so tudi na njej vendarle obstajale neke napetosti notranje, čeprav so pa najbrž najpomembnejše stvari zelo povezane, pravzaprav nastale recimo po vojni, v emigraciji, recimo, ne vem, se mi zdi, recimo literatura, ne vem, Zorka Simčiča, se mi zdi, Absolutno, ja. daje en pogled, kako pravzaprav sploh zajeti simbolno eno to dogajanje, in končno tudi to travmo, ki se je zgodila. Miklavž, najlepša hvala, da ste si vzel skoraj 2 uri časa zame. Sem rekel, da hitro mine. Da. Dragi poslušalci, upam, da sva z Miklavžem se dobro pogovorila o tej temi, ki sva si jo zastavila. Všeč mi je tale pobuda na koncu, ki jo je dal Miklavž, da protikomunistična stran z vidika umetnosti, medvojne umetnosti še ni toliko raziskana, kot je partizanska, tako da morda pa kdo od poslušalcev koga pocuka za rokav in se sproži neko gibanje, ki bo pa to začelo mečkam bolj globe raziskati. Je pa, kot vidimo na primeru
Miklavža Komelja, lahko tudi to one man band, ker lahko marsikdo razišče marsikaj, če si vzame dovolj časa. Miklavž, še enkrat najlepša hvala. Meni je bilo strašno veselje govoriti o teh temah, čeprav so težke teme. In kot sem že prej rekel, upam, da bova se še kdaj takole usedla, ker naj jo čaka še kar nekaj tem. Dobro, z veseljem. Odlično, Hvala, super. hvala za pogovor. Hvala. Prosim, prosim. Vse Vidimo. dobro, srečno. Poslušalci, ne pozabite se naročiti na kanal, všečkati video, komentarji so tudi dobrodošli. Delite video naokrog, in se slišimo naslednjič. Srečno in z Bogom.